Gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v tem božičnem času iz studia televizije Exodus. Ob letošnjih praznikih imamo za vas veliko presenečenje, bi lahko rekel, kajti z nami v studiu je po dolgih letih ponovno njegova eminenca, kardinal Franc Rode, ki ga v svojem in vašem imenu seveda ljubno pozdravljam med nami in se mu zahvaljujem, da si je vzel čas, da z nami podeli nekaj misli o teh božičnih praznikih in o sedanjem trenutku Evrope in sveta, ter tudi seveda Slovenije v njiju, ki kar pa vse raste iz dolge zgodovine. Lepo pozdravljeni med nami, kardinal. Hvala, pozdravljeni tudi vsi gledalci in gledalke televizije Exodus. Po dolgih letih sem zopet tukaj pred vami in upajmo, da bomo z Alešem imeli zanimiv pogovor. No, o tem ne dvomim se, odgovori bodo gotovo zanimivi. Pa začniva kar s časom, v katerem smo. Pred nami je praznik Gospodovega razglašenja. Zakaj je bil ta praznik v prvih stoletjih krščanstva za kristjane tako pomemben in kaj je njegovo sporočilo za današnji čas tega tretjega božičnega praznika? No, na kratko rečeno, ta praznik Gospodovega razglašenja je bil pravzaprav do 4. stoletja pravzaprav edini glavni praznik v božičnem času. Ko je cerkev obhajala hkrati Gospodovo rojstvo, Gospodov krst in Gospodov prvi čudež v Kani Galilejski. To se je po drugem Vatikanskem koncilu se je ta misel nekako obnovila in v nekem bogoslužnem besedilu zopet ponavljajo to misel, da so trije prazniki združeni. Je pa Gospodovo razglašenje ima, kot mnogo krščanskih praznikov, ima svoj izvor v rimskem praznovanju, tako imenovana Saturnalija, ki je bil pravzaprav praznik luči. So praznovali vrnitev sonca, vrnitev luči po zimskem solsticiju. 22. december je najdaljša noč in potem polagoma sonce dobiva na moči in ta praznik so potem kristjani adoptirali v smislu dialoga, ker krščanstvo ni nikoli popolnoma zavračalo z drugih navad, drugih kultur, ampak je sprejelo in mu dalo novo vsebino. Vsebina pa je tale, to je teofanija, razodetje Boga, kot Boga človeka, kot luč za človeštvo. Ima pa tudi misijonski pomen, namreč prihod treh kraljev, ki spoznajo v učlovečenem detetu Jezusu, spoznajo odrečenika sveta. Ima torej ta praznik tudi svoj univerzalni in svoj misijonski pomen. Tako da ob treh kraljih recimo imamo tudi tako imenovano trikraljevsko akcijo za misijone, ki je zelo dobro, bi rekel, obiskana v Sloveniji v zadnjih letih po tem, ko smo se osvobodili. Je ta akcija zelo se razširila med slovenskimi, predvsem po vaseh, pa tudi po mestih in je vezana na misijonsko misel, na misel, da se pomaga našim misionarjem in s tem tudi pomagamo tistim, ki Kristusa še ne poznajo, da ga bodo spoznali kot luč svojega življenja. No, to, ko ste omenili, nas nekako
napeljuje na misel, da je praznik Gospodovega razrešenja ali treh kraljev, kot ga lepo imenujemo na Zahodu, tudi nek praznik krščanske samozavesti, ker nekako se vsa ljudstva zberejo ob odrešeniku. Vendar se nam zdi, da zlasti na Zahodu, ki je živel ob krščanstvu praktično od zgodnjega srednjega veka, danes ravno samozavest najbolj manjka. Nekako manjka tega ponosa na krščansko izročilo, pa se bojimo ravno tega dialoga z drugimi, da bi v tem dialogu izpostavili svoje posebnosti. Zakaj je do tega prišlo ravno na zahodu Evrope? To je res, to je treba priznati, da je v zahodnem svetu krščanska samozavest nekako poniknila. Če pogledamo, kaj je bila krščanska samozavest v začetku, ko je bilo kristjanov pravzaprav zelo malo, ko niso imeli nobene politične moči, nobene ekonomske moči, tudi veliko kulturnih izobraženih ljudi ni bilo med njimi. In vendar recimo imate okrog leta 200 Diognetovo pismo. Pismo nekega kristjana, verjetno iz Aleksandrije v Egiptu, ki razlaga, kaj je krščanstvo, in razlaga krščanstvo kot nekemu poganskemu veljaku. In pravi, kristjani smo dejansko steber, smo duša sveta. Duša sveta. In koliko jih je bilo? Par 10 000 jih je bilo. In že se pojmujejo kristjani kot duša sveta. In pravi, kristjani držimo svet po konci. In kakšna samozavest recimo pri njih, ne? In to je potem recimo seveda pri Leonu Velikemu, pri papežu recimo, kristjan, zavedaj se svojega dostojanstva in tako naprej. In ta krščanska samozavest je bila skozi in skozi vsa stoletja zelo navzoča. Danes lahko rečemo, da je tega zelo malo. Celo, jaz bi rekel, neko pomankanje te zavesti, zelo boleče pomankanje. Kristjani si ne upajo izpostaviti in pokazati svetu. Ne upajo si pokazati bogatstva, ki ga nosijo v sebi, bogatstva, ki je evangelij za človeštvo. Si ne upajo pokazati vsega pozitivnega, kar je krščanstvo prineslo svetu, kar je dejansko cerkev ali krščanstvo ustvarilo recimo na področju znanosti, na področju umetnosti, na področju človekovih pravic, na področju demokracije z razlikovanjem duhovne in politične oblasti, kar je tipično krščanstvo. Se pravi, temeljne vrednote sodobnega sveta in največja, bi rekel, največji izraz umetnosti najdemo pravzaprav kot, bi rekel, proizvod krščanskega genija. In tega se danes ne zavedamo, to si pravzaprav niti ne upamo dosti oznanjati in povedati svetu. Je dejansko tukaj en manko, neka karenca, bi rekli, krščanske zavesti, ki ne more ostati taka, kot je. Nekaj bo treba tukaj spremeniti. No, recimo, papež Benedikt XVI, ki je veliko pisal o Evropi. On je vedno poudarjal, da je podoba preteklosti, ki jo ima evropski človek v sebi, da je ta podoba izkrivljena, zgrešena, lažna pravzaprav, ker vidi v tej preteklosti samo nasilje, samo zlo, samo zatiranje, samo črno, namesto da bi videl tudi vse tisto pozitivno
In zakaj ne vidi? Zato, ker noče priznati, da je to pravzaprav dalo Evropi, evropskemu človeku, da je to prineslo krščanstvo, evangelij. Pomanjkanje samozavesti. No, o tej temi bi lahko še dolgo razpravljala, ampak morda še nekaj drugega. Namreč božični prazniki nekako prinesejo sveto deželo, kraje, v katerih je živel in deloval naš odrešenik, tako rekoč vsak dom. Kraji, kot so Betlehem, Jeruzalem, z modrimi, pa tudi območje današnjega Iraka, tako ravno v božičnem času vstopajo v naše okolje. Vendar je danes položaj kristjanov na Bližnjem vzhodu tako slab in tako kritičen, kot je bil malokdaj ali pa nikoli v zgodovini. Pa me zanima, kakšni so bili vaši osebni stiki s kristjani iz Bližnjega vzhoda, ko ste delovali v Rimu in drugod. Navsezadnje je bil tudi nekdanji nunci v Sloveniji, pokojni, mislim, Edmund Farhat je prihajal iz Libanona. Kakšen je vas spomin na te bližnjevzhodne kristjane in njihov položaj? No, glejte, moram reči, da jaz kot prefekt kongregacije za posvečeno življenje se nisem direktno ukvarjal z vzhodnimi cerkvami. Zato je odgovoren prefekt kongregacije za vzhodne cerkve, ki je trenutno kardinal Sandri. Jaz sem se ukvarjal z redovniki in redovnicami zahodnega sveta ali latinskega obreda, če hočete. Vendar sem se velikokrat srečal, predvsem na sinodah, sem se srečal z škofi. Škofi iz Bližnjega vzhoda, iz Sirije, iz Libanona, iz Iraka in tako naprej. Moram reči, da so ti ljudje, ki že stoletja živijo v muslimanskem svetu, izredno žilavi, izredno trdni sami v sebi, brez kakršnega koli kompleksa manjvrednosti nasproti muslimanskemu svetu. Kljub temu, da so manjšina in velikokrat kar, bi rekel, nekako v senco porinjena manjšina, vendar ti ljudje, ti kristjani, nimajo nikakršnega občutka, da so manj vredni. Pri njih je to, kar smo opazili, ali kar pogrešamo pri zahodnem kristjanu, pri njih je samozavest, krščanska samozavest, zelo močna. Zelo močna. In jaz niti nisem toliko pesimist. Jaz upam, da se bo, ko se bo vrnila, bi rekel, ko bodo te dežele zopet se umirile, bodi si v Iraku, bodi si v Siriji, bodi si v Libanonu. Jaz upam in mislim, da se bodo kristjani vendarle vrnili. Je pa res, da situacija teh kristjanov v muslimanskih deželah je težka. Glejte, islam je absolutno povsod, kjerkoli more. Islam teži k temu, da izrine iz svoje srede vse, kar ni islam. Islam je totalitaren. Ampak ti kristjani že stoletja kljubujejo in imajo zelo močno zavest svoje vrednosti in jaz nisem preveč pesimist. Mislim, da se bodo obdržali, da se bodo vrnili, mnogi se bodo vrnili, nekateri se že vračajo in jaz upam, da bodo te države, ti narodi ohranili to svoje bogatstvo, kot tudi nekateri najbolj odprti muslimani to priznavajo, da oni pač so del tega naroda in imajo vso domovinsko pravico, da v tem narodu živijo in ostanejo. No, me veseli, da
imate tak optimističen pogled na prihodnost teh kristjanov, ki si res zaslužijo v tem trenutku vso našo pozornost. Ampak če se še nekoliko ostaneva pri Božiču, seveda v svojem dolgem življenju in delovanju v tujini ste se srečevali z različnimi oblikami praznovanja božičnih praznikov. V čem je slovensko praznovanje Božiča posebno in dragoceno na podlagi vaših izkušenj? No, težko je reči, kaj je pravzaprav posebno, specifično slovensko pri praznovanju Božiča. Jaslice, božično drevo, ki prihaja pravzaprav iz protestantizma, ne? Potem razni običaji so nedvomno navzoči tudi drugod. Jaz bi rekel, kar je zelo značilno slovensko, je blagoslov in kajenje hiše, stanovanja na sveti večer, pred novim letom in pred 3 kralji. Mislim, da takega obreda vsaj jaz ne poznam. Recimo v Rimu tega ni. V Rimu imajo nekakšen blagoslov hiše, pride duhovnik in blagoslovi, kot je tudi, kot vem, navada nekje na Štajerskem, ne? Na Kranjskem tega nimamo. Imamo pa to, recimo, kajenje, ne samo recimo stanovanja, kjer živijo ljudje. Spominjam se iz svojih otroških let, kako smo šli tudi v štalo in tudi živina je nekako začutila slovesni trenutek, konji, krave in kako so začutili, da je nekaj lepega. In recimo oče, ki je nosil kadilo, se mi je zdel kot nekakšen duhovnik tisti večer. To je nedvomno zelo značilno in zelo lep slovenski običaj. Po drugi strani pa mislim, da naše božične pesmi so izredno lepe. To je toliko miline, toliko prisrčne lepote v teh naših božičnih pesmi. Mislim, da redki narodi imajo tako lepe božične pesmi, kot jih imamo Slovenci. Pa če sva že pri Slovencih in krščanstvu, tisto, kar ste prej omenili za zahodno Evropo na splošno, seveda tudi za slovenski prostor velja, da je vpliv in pomen krščanstva zanj ogromen. V čem pa je po vaše ta zahodna ali katoliška oblika krščanstva najbolj zaznamovala nas Slovence, glede na to, da smo skozi zgodovino v glavnem poznali to obliko krščanstva? Nedvomno, da nas Slovence kot slovenski narod, nas katoliška oblika krščanstva bistveno zaznamuje. Glejte, v 16. stoletju, ko se je začel širiti protestantizem, recimo, v Sloveniji enostavno ni imel uspeha. Uspel je nekako med plemstvom in med germaniziranim meščanstvom, med preprostim, kmečkim, navadnim slovenskim ljudstvom pa uspeha ni bilo. Dejansko slovensko ljudstvo je ta protestantizem germanskega izvora dejansko odklanjalo. In mislim, da ni treba iskati samo izvor. Bi rekel, zakaj protestantizma pri nas danes praktično ni, razen v Prekmurju. Ga ni treba iskati samo v kakšnem Tomažu Hrenu ali drugih škofih, ne? Ampak predvsem v slovenskem človeku, ki za njega enostavno protestantizem mu ni bil pisan po, bi rekel,
po njegovi duši, po njegovem srcu. In prišel je potem, bi rekel, prišla je potem ta oblika, jaz bi rekel, prenovljenega krščanstva, katoliška prenova po Tridentinskem koncilu. In kaj? To je naš barok, ki je najbolj, bi rekel, najbolj pri srcu slovenskemu človeku. Plečnik je trdil, da gotika slovenskemu človeku nič ne pomeni. Nič ga ne nagovarja. Nagovarja ga barok, recimo. Ne? Potem, recimo, nekatere posebno poudarjene krščanske resnice, kot so, recimo, Evharistija. Vse, kar je v zvezi z Evharistijo, sveta, bi rekel, sveta maša, procesije, češčenje Najsvetejšega, evharistične pesmi, evharistični kongresi in tako naprej, 40 molitvene ure in tako naprej. Vse to je slovenskemu človeku zelo blizu in to je, izhaja iz katoliške prenove po Tridentinskem koncilu. Tudi, seveda, pobožnost in zaupanje do Marije, Božje matere. Kar je daleč od, bi rekel, tukaj nas zelo loči, se zelo ločimo od protestantske občutljivosti ali senzibilnosti. In to je nekako zelo naše, zelo slovensko, kar pogledajte, recimo naše Božje poti. Naj si bo to Brezje ali Ptujska gora ali Sveta gora ali Zaplas ali Turnišče, karkoli. To nam je izredno pri srcu in Slovenci radi hodijo tja, radi poromajo. Romanje, recimo, ki jih je Trubar tako nekako preganjal, pa mu nekaj dosti uspelo. Ja, zanimivo. No, ampak kljub temu, da je bila ta pripadnost katolištvu za toliko rodov Slovencev skozi stoletja samoumevna, pa imamo danes občutek, da je pa ta skepsa, pa nenaklonjenost tej katoliški komponenti naše istovetnosti pri Slovencih veliko večja, kot pa pri nekaterih drugih deželah Srednje Evrope, recimo, če primerjamo s Hrvaško, Poljsko, tudi Madžarsko na vse zadnje. Ja. Zakaj ta silna skepsa do katolištva ravno v Sloveniji? Jaz bi dodal še pravoslavni narodi, ki do svoje nacionalne cerkve gojijo čisti drugačen odnos kot recimo Slovenci. Je pa res to, kar ste omenili o Hrvatih, Poljakih, Mađarih, Slovakih tudi, po mojem, ne. Bolj, ja, mogoče smo tukaj nekako blizu z Čehi, ne? To pa ja. In ni najboljša, bi rekel, družba, v kateri smo se znašli, ne? To je problem, veste kaj, težko mi je izgovarjati eno besedo, pa bom vse rekel, tu gre za slovensko patologijo. Glejte, katolicizem je bistveno zaznamoval slovenskega človeka, našo zgodovino. In dejansko kot Slovenec poudarja distanco, celo več sovraštvo do katoliške cerkve. Dejansko ne vede ali ne hote izraža tudi sovraštvo do sebe. Slovenec se ne ljubi, se nima rad. Nima pravega odnosa do sebe. Ko bo imel pravi odnos do katoliške cerkve, bo našel tudi pravi odnos do sebe. Ne vem, a sem prestrog, ampak
jaz stvari tako vidim. Ne vem, kako jih vi vidite. Ja, podobno pravzaprav. No, bi me to mogoče zanimalo, ker vseeno ste omenili Čehe, kar je seveda zelo umestna primerjava, ampak vseeno imamo nekako občutek, da pa ta verska praksa v Sloveniji je precej več ljudi hodi v cerkev, recimo kot na Češkem, pa to nič ne vpliva na neko splošno razpoloženje do katoliške cerkve. Ne? Kako pa to razliko, recimo, vi vidite? Ja, to je dobro, čisto gotovo, veste kaj, tu je treba, zdaj treba je malo seči v preteklost, v zgodovino. Ne? Glejte, pri nas, kdaj se začne tale, bi rekel, razdor med slovensko psiho in katoliško cerkvijo. Konec, ali če hočete, v drugi polovici 19. stoletja nastopijo prvi krogi pod nemškim vplivom, protestantskim vplivom, Los von Rom in tako naprej. Ne. Predvsem pa seveda v 20. stoletju tu je, treba reči, partija, komunistična partija, uspela, bi rekel, da je sprla slovenskega človeka za svojo katoliško preteklostjo in za svojo katoliško identiteto. In partija je imela 50 let, da je to delala in delno še danes to dela. Tako da jaz mislim, da je treba to stvar gledati tudi iz zgodovinskega vidika, da so dejansko tukaj ti razlogi, ki nam govorijo, zakaj je v slovenskem človeku, bi rekel, tak nekakšen nezaupanje in ena taka mrzla, hladna distanca do katoliške cerkve. Meni se zdi, da je to zaradi, čisto enostavno, zaradi šole, zaradi medijev, zaradi propagande, zaradi politike, ki je vladala, kjer je bilo, bi rekel, vse, kar je bilo malo bolj katoliško, nekako s prezirom gledano, ne? In to je ostalo pri ljudeh, pri mnogih ljudeh. Če bi bilo v Slovencu malo več samozavesti, ki je ni, ne, po mojem ne bi podlegal tej propagandi. Ampak slovenska duša je majava, je krhka in se da vplivati recimo tem glasovom, podleže tem glasovom. Ne. Tako da, tako je. Ja, no, sva tu pri dveh zelo zanimivih stvarih, spet sva se vrnila k pojmu samozavesti. In en zelo zanimiv primer, pomemben primer iz slovenske zgodovine, ki kaže tudi nekakšen dvoumen odnos do te katoliške istovetnosti in hkrati na eni strani presežek, na drugi strani pa pomanjkanje samozavesti, je verjetno tudi pisatelj Ivan Cankar. Njegovo stoletnico smrti smo obhajali v minulem letu. Ja. Vi ste v preteklosti večkrat se kritično izražali, predvsem o tem Cankarjevem pojmovanju Slovencev kot nekakšnega hlapčevskega naroda, kje pa bi vendarle bila neka pozitivna plat tega velikega pisatelja in njegov pomen recimo za današnji čas. No, veste kaj, če vam lahko zaupam, no, enega bom imenoval zato, ker je že mrtev. France Bernik, ki je bil prav ekspert, zelo dobro poznal Cankarja, je rekel, veste, jaz o Cankarju isto mislim kot vi. Neki še živeči štajerski literat, ki ga ne smem imenovati, mi je pred državnim zborom, v veži v državnem zboru mi je rekel, potem, ko sem jaz izjavil nekaj takega o Cankarju, mi je rekel,
če bi mene bilo malo več v hlačah, bi jaz isto javno povedal kot vi. Se pravi, nisem jaz edini, ki imam določene zadržke pred Cankarjem. Glejte, jaz mislim, da je spet se bom izgovoril eno neprijetno besedo, nekaj patološkega je pri tem človeku. Berite njegove spomine otroštva. No, in druge razne črtice, težko, veste, Hiša Marije Pomočnice, recimo, in druge stvari. Potem, kar pa zadeva njegove, bi rekel, drame, seveda tile drame, recimo Hlapci, pa tole, ali pa tale stvar, Hlapec Selene in tako naprej. To so bili pravzaprav volilna propaganda, ne? In je preveč ideologije, da bi iz tega narasla res ena, bi rekel, ena drama, da bi bila vredna ali pa da bi segla v človeško problematiko v tako globino, kot recimo en Shakespeare. Cankar ni Shakespeare, ne? In kaj smo? Torej, pravzaprav nič pozitivnega potem. Tako, je pozitivno, recimo, jaz mislim, da je bil Cankar zelo razočaran nad Slovenci, da ga je zelo bolelo. In bolelo ga je zaradi iskrene ljubezni do svojega naroda. In to je zelo pozitivno. Pozitivno je zadnje obdobje Podobe iz sanj. Pozitivno je njegova, bi rekel, ljubezen do slovenske zemlje, do slovenskega naroda, ne. Kljub temu, pozitivno je tudi dosti evangeljskega, recimo pisatelj Rebula ga je imel za najbolj evangeljskega pisatelja v slovenski literaturi. In jaz mislim, da je pri njem je veliko evangelija. Mogoče več kot pri kakšnem Finžgarju ali pa pri Jalnu ali pa pri teh pisateljih, duhovnikih, recimo, ne. Je neki evangeljski ton, prizvok evangeljski. To gotovo, da je, ne. Usmiljenje, sočutje do trpečih. To je bistvo evangelija. In pri Cankarju je to zelo močno poudarjeno. Identifikacija z revnimi, z preziranimi, z tistimi, ki na svetu niso pomembni, recimo, ne. To je evangeljsko in to je treba priznati pri Cankarju, ne. Lepo. Pa če ostanemo še malo v pisateljskih vodah, veliko ljudi je zelo nagovorila, tudi mene, vaše poslovilno sporočilo ob odhodu že omenjenega velikega slovenskega pisatelja Alojza Rebule. Leto 2018 nam je vzelo kar nekaj pomembnih in seveda izrazito močnih kulturnih osebnosti, tako Alojza Rebulo kot Andreja Capudra, kot recimo akademika Primoža Simonitija. V čem je pa pomen Alojza Rebule kot pisatelja, kot umetnika, kot kristjana navsezadnje? No, jaz mislim, da je Rebula, gledajte, Rebula je nedvomno najbolj katoliški pisatelj v slovenski književnosti. Jaz bi rekel, bolj katoliški kot kakšni pisatelji duhovniki, nedvomno. To je absolutno. Je pa seveda zdaj njegova, bi rekel, mislim pa, da je ravno tale njegova tendenca, apologetska tendenca, nekoliko zmanjšuje literarno vrednost njegovega opusa. Se mi zdi. Recimo nekateri romani so
preveč očitno zagovarjajo neko zadevo. Ena drama, človeška drama recimo, če jo opišeš v tisti globini, v kateri se ta drama dogaja, ne? Ni treba nič prigovarjati, da je to recimo katoliško. Ampak če bo dosti globoko in močno človeško, bo tudi katoliško, ne? To včasih pri Rebuli včasih fali, da nekako stopa v prvo vrsto ta želja da bi prepričal, da bi druge prepričal o svojih stališčih, ne. Ampak je pa recimo slog njegov je fantastičen, veličasten, in to do zadnjega romana, ki mi ga je poslal 14 dni pred smrtjo, ne, do zadnjega romana, njegov slog je neokrnjeno lep, slovesen, veličasten, ne, tako kot, ampak tu je Mediteran, veste, to je sončna slovenščina, ne, to je sonce, to je morje, to je skala, to je marmor. No, ko sva že pri bolj Rebulovih krajih in zahodnem delu slovenskega etničnega ozemlja, pa ste lansko leto za Marijino vnebovzetje obiskali enega takih mejnikov slovenstva. Bili ste v Ravanci, v Rezi in tam vodili zelo slovesno bogoslužje. Kako je z Rezijani, oziroma kako ste jih vi doživeli ob tem obisku? Glejte, Rezijanov je danes 1000. Še pred 25-30 leti jih je bilo 6000. Danes jih je, tako so mi povedali, jih je dejansko 1000. Je med njimi mladi rod, recimo, ne? In tudi drugi, nekateri zelo jasno vedo, kaj so, ne? Tiste teorije, da so to ene vrste rusko, bi rekel, da so ena skupina Rusov, da so zašli tja v tisto dolino, te teorijo praktično noben več ne zagovarja, ne? In imamo tudi med njimi mlade, izobražene ljudi, ki so se izobraževali v Sloveniji in ki so zelo zavedni Slovenci, ki imajo svojo organizacijo. Je pa tudi neka organizacija med njimi, sicer zelo manjšinska, ampak kar dosti odločna, ne? Ko oni trdijo, in sem med procesijo, ko smo imeli med procesijo, je korakal pred menoj, pred mano, je korakal neki moški srednjih let, ki je imel na hrbtu na majici napisano "Io sono Rezijano, no Sloveno". Jaz sem Rezijan, ne Slovenec. Tudi to je tam. Ampak so pa v manjšini. Velika večina ve, da so to Slovenci. Nekako potožijo malo, da slovenščina jim pač težko gre. Imajo pa šolo in tako naprej. In jaz mislim, da ni izgubljeno. Kako je pa z rabo jezika v cerkvi, kako ste vi maševali? V katerem jeziku? Maševal sem v italijanščini, sem pa v pridigi, sem imel tudi del pridige v slovenščini. Da sem jih v knjižni slovenščini. Kako? V knjižni slovenščini. Ja, v knjižni slovenščini. Ja, rezijanske ne znam. No, recimo, župan je ena sama občina, župan, ki se imenuje Kineze in ki je čisto enostavno italijanizirana oblika besede knez. Ne? No, in ko me je pozdravil, je začel v rezijanskem dialektu. In recimo bandere, ki jih imajo v cerkvi, imajo napise v rezijanskem dialektu in je popolnoma razumljivo. To je, no, tudi bil sem tudi v Porčinju,
Porčin, mogoče vam to ni znano. Tam naj bi se Marija prikazala leta 1855 eni deklici, Terezi Duš, in Marija je govorila slovensko. Recimo, nemate klet, ne? Kleti, ne? Nemate v nedelju delati, ne? In take stvari. In je napisano v cerkvi, je to napisano, in so pa to Italijani zelo zakrivali ta prikazovanja, šele zadnja leta so postala popularna, zato ker je Marija govorila slovensko. Ne? In so Italijani prikrivali, ni jim bilo všeč, da 30 km od Vidma, tam da je na vas, ki se imenuje Porčin, italijansko Porcus, da so tam Slovenci, recimo. So prikrivali, dobro, mimo grede. Ja, zelo zanimivo. No, zdaj se najin čas, nažalost, že počasi izteka, tako da bi se na neki način vrnila k izhodišču. Govorila sva o Gospodovem razrešenju, o krščanski samozavesti in njenem pomankanju. In še ena vzporednica nas tu kar zaposluje. Pred približno 1500 leti in več, ko je prišlo do velikega preseljevanja ljudstev, kot se še danes imenuje v zgodovinopisju, je bilo ravno krščanstvo tista sila, ki je postavilo nekakšen most med antiko in evropskim srednjim vekom in preneslo svoje vrednote tudi v nov čas. Ali ima danes krščanstvo še to integracijsko moč in katere prvine bi bilo treba posebej poudariti, da bi to nalogo lahko upravljali tudi danes v tem globaliziranem svetu, kjer prihaja tudi do prihajanja novih kultur, novih kulturnih vzorcev. Kaj je tisto, kar je lahko moč krščanstva? Ja, torej, najprej bi odgovoril, da sem prepričan, da ima krščanstvo to integracijsko moč tudi danes. In odvisno seveda od globine in intenzivnosti, v kateri ali s katero kristjani živijo svojo vero. Kaj je treba, po mojem, danes, kako danes nagovoriti človeka? Jaz bi rekel 3 ali 4 stvari. Glejte, najprej veselje, radost. Krščanstvo je religija, ki je v svojem jedru, bi rekel, nosilka veselja. Francoski pisatelj Georges Bernanos pravi tole, dnevnik vaškega župnika. Cerkev upravlja vse vrste veselja, ki je dano človeku. In se obrne k antiklerikalcem in pravi, vse, kar ste storili proti cerkvi, ste storili proti veselju. V jedru krščanstva je radost, je veselje. To je nedvomno. Drugo, svoboda. Dejansko je krščansko, bi rekel, izvedlo kolosalen preobrat v človeški zavesti. Kaj je bil antični človek vklenjen? Kaj je vklenjen, recimo, človek, ki nekih tradicionalnih religij v Afriki, recimo, ali drugi, ki jih bož, da jih ne imenujem. Ne? Svoboda. Svoboda. V pismu Hebrejcem imamo te besede,
da je Kristus, ko je premagal smrtonosno, bi rekel, moč hudiča, rešil človeka strahu pred smrtjo, ki ga je zasužnjevalo celo življenje. Krščanstvo dejansko odgovarja na edini bistveni človekov problem, ki je problem smrti. In daje odgovor na to vprašanje, na vprašanje smrti. In človeka rešuje strahu pred smrtjo. Ga rešuje tudi pred drugimi strahovi. Ga rešuje pred strahu pred politično tiranijo, recimo, pred javnim mnenjem, pred tiranijo javnega mnenja, recimo, pred tiranijo časa. Krščanstvo je v bistvu nosilc, bi rekel, svobode kot nobena druga ideja v zgodovini človeštva. To je, in gledajte, jaz mislim, da bodo ljudje vedno iskali radost, vedno bodo iskali svobodo, želeli svobodo. Tretje je lepota. Glejte, Hans Urs von Balthasar, švicarski teolog, pravi, velika umetnost, kar imenujemo velika umetnost, je krščanska, katoliška, pravi on. Glejte, kaj je ustvarilo krščanstvo na področju arhitekture, na področju slikarstva, na področju glasbe, na področju besede, književnosti. Ja, ni primerjave. Vzemite Bachovo mašo v bemolu, ne? Dobro. Vzemite Händlov Mesija, vzemite, ja, slišite, to je noben drug, bi rekel, druga civilizacija ni ustvarila toliko lepote kot krščanstvo. In jaz mislim, jaz si predstavljam, ko vsi tile narodi, Japonci pa Kitajci pa vse to, ki jih je polno v Rimu, na trgu Svetega Petra in v cerkvi Svetega Petra in v vatikanskih muzejih. In gledajo kaj? Gledajo to, kar je ustvaril krščanski genij. To lepoto, ki jo je ustvaril. In genij, ki je ustvarjal iz vere, ker vir, izvor te lepote je vera v krščansko skrivnost. Jaz mislim, da bodo ti ljudje enkrat spoznali, odkot to prihaja in da si bodo zaželeli to pobliže spoznati in sprejeti. In četrtič, gledajte, življenje. Smo skoraj pri isto kot pri svobodi. Življenje, Jezus pravi, kdor vame veruje, ima večno življenje in jaz ga bom obudil poslednji dan. Nobena religija, nobena ideologija ne obljublja takih stvari človeku. In jaz mislim, da je tisto, kar bo vedno pritegovali ljudi k krščanstvu, ravno to. Večno življenje. Kot pravi pesnik Pierre Emmanuel, ki je bil prijatelj našega Javorška, recimo, celo boter njegovemu sinu, katoličan, pravi, vivre pour Dieu ou vivre pour la mort. Živeti za Boga ali živeti za smrt. Če živiš za Boga, imaš pred seboj neomejena obzorja
večnosti in sreče. Če živiš za smrt, v redu, pa živiš za smrt, pa crkni. No, greh bi bil, če bi zdaj temu vašemu čudovitemu povzetku tega prispevka krščanstva kaj dodajali. Mislim, da ste veliko naredili za dvig naše skupne samozavesti, ko so o tem toliko govorila. Zato se vam zahvaljujem. Polepšali ste te božične praznike marsikateremu našemu gledalcu, marsikateri naši gledalki. Res hvala. Vam, drage gledalke in cenjeni gledalci, pa se zahvaljujem za vašo pozornost in vam želim lep in doživet preostanek božičnega časa, te vas ponovno vabim v našo družbo ob kateri podobni priložnosti. Hvala lepa in nasvidenje.